Dobar dan, dobrodošli na mojem YouTube kanalu in dobrodošli v še en unboxing video. Pred sabo imam SSD disk od Samsunga, eno Toshibo, navaden HDD disk in pa ohišje za tega Samsunga. Namreč to je notranji disk, ampak ker je ceneje, sem vzel ta disk in ga bom dal v hišo ter uporabil kot zunanji prenosni disk. To sem nujno potreboval, saj je moj predhodni verbatim en tera praktično čisto poln in tega Toshibinega en tera bom uporabil za storage. Na tem SSD Samsungu pa bom obdeloval. Namreč ko snemam v 4K in obdelujem v 4K, je mojih 128 giga na MacBooku kar hitro premalo, tako da bo teh 500 giga za obdelovanje čisto dovolj. To je to, ne, še vam povem, imam novo majico, Malzeit. Če ne veste, kam na malico, če ste dosti na poti, si prineste aplikacijo za svoj telefon, ali Android, ali pa Apple. Imenuje se Malzeit, najdete ponudnike malic in to je to. Zdaj pa najboljše, da to kar odpremo in pogledamo, kako to zgleda. Mimo grede, to sem nabavil na mimovrste.si, tako da priporočam, vse na enem mestu lahko dobite praktično vse po dokaj ugodni ceni. Povezovalni kabel, pa da vidimo, v živo zgleda to dosti bolj malo. To je ta Toshiba 1 tera, namenjen bo v glavnem za storage, ker ne gre za nek super hiter disk. Ta SSD od Samsunga pa bo za obdelovanje, ker premore večje hitrosti in s tem navadnim HDD diskom Final Cut ne obdeluje preveč rad. To je pa to. Super mini zadeva, zdaj pa še samo vprašanje, ali sem zraven naročil pravo ohišje, da spravim ta disk na varno in da bo pripravljen za prenašanje. Vzel sem prozorno ohišje. Povezovalni kabel in pa to ohišje, zdaj pa moram samo ugotoviti, kako se to odpre.
Tako. In je Samsung na varnem in pripravljen za uporabo kot zunanji disk. Zdaj grem takoj po prenosnika in to stestiram. Nič, to je to za ta video. Kliknite palče gor, dajte mi v komentar zapisati, katere znamko zunanjega diska ali z diska za shranjevanje podatkov uporabljate vi, pa je to to. Naročite se na kanal, če se niste, pa se vidimo v naslednjem videu. Ajde, čau!